Radio Cintar. Mali Erik. Mali Erik in ledeni možje. Ja, prosim. I zdravo, tukaj pa Erik. E, vi se spoznate na klime? Klima elektro je to, ja? Pa jaz bi vprašal, kako se klima nastavi na nič stopinj? To boš mogel pa mamici reči, tako pa oči. To lahko bi pa daljinca na nas. Ja, imam daljinca. Imaš daljinca? Ja, pa naša se lahko samo na 17 stopinj nastavi. To je kar pokvarjeno. Ne, nič ni pokvarjeno. Je kar prav. 17 je najmanj. Točno tako. Tam jaz bi jo moral na nič stopinj nastaviti. Zakaj pa na nič? Ker ta vikend dobimo obisk. Z mamico se zmeni, prav? Dede pravi, da pridajo na obisk stric Pankraci, Sarvaci in Bonifaci. Ba je, da jim pravijo tudi ledeni možje, ker jim ful mrzlo paše. Ja, ja, res pridajo ledeni možje ta vikend, ja. Ja, in zdaj me pa skrbi, da se bodo stopili, ker zona je že toplo. Ne bojo se stopili, neč bat. Jaz sem tudi ledeni čaj nabavil za naše goste. Lepo, lepo. Lepo boš poskrbil za njih. Ja, vi pa še poskrbite za našo klimo. Vedno bomo. Ja. Kjero klimatsko napravo pa imate? To šiba. Potem imate dobro klimatsko napravo. Sam nič ne šiba. Toplo piha. No, bi hladno. Lahko nekoga pošljete, da klimo na nič nastavi. Lahko pošljamo, lahko ja. Pošljite, no prosim. Kam pa pošljamo? Na Radio Center. Točno tako, na Radio Center, ja. Ker pošljite. Na redu. Hvala. Adio. Nasedanje, živja. Mali Erik. Radio Center.